Na začetku filma smo videli dejansko oslikan položaj v Veliki Britaniji oziroma v Angliji še pred drugo svetovno vojno. Recimo zelo popularizirane množice, zelo jasne razredne delitve, hkrati je bila pa Velika Britanija takrat največja imperialna sila na svetu. Po drugi strani smo tudi videli zelo zanimivo zborovanja, velika množična zborovanja delavcev in tako naprej. Moje vprašanje bi bilo, poleg te politične dimenzije, ki smo jo videli v filmu, kateri so bili recimo še ti pogoji, da po velikem razdejanju druge svetovne vojne se je zmogla vzpostaviti taka zelo radikalna socialna država s socialističnimi politikami in dejansko neko obdobje, ki mu danes pravimo zlato obdobje kapitalizma. Okay, hvala za besedo, lep pozdrav in zahvala vsem, ki ste prišli tudi z moje strani. Zdaj, v bistvu bi mogoče začel tam, kjer je tovaršica na koncu končala. Mislim, da kar je Ken Loach želel povedati s tem filmom je, da spregovori starejša generacija, da spregovorijo tisti, ki danes v ozračju vse splošne politične apatije, defetizma in razočaranja oziroma razmišljanja, da politične spremembe sploh niso mogoče oziroma, da svet pač je takšen, kot je, da v takem ozračju spregovorijo tisti, ki so videli družbene spremembe, ki so jih doživeli na lastno pest in da poskušajo mlajši generaciji v teh recimo zelo demoralizirajočih časih pokazati, da družbene spremembe so možne. Zdaj Ken Loach pokaže na določene aspekte, ki so gnali družbene spremembe v Angliji po drugi svetovni vojni. Ena je zagotovo to, kar si omenil, se pravi močne delavske organizacije, ki so bile takrat vzpostavljene oziroma ki so bile še dediščina delavskega boja skozi 19. in začetek 20. stoletja. Drug aspekt, ki je mogoče malo zabrisan v filmu, je, da je druga svetovna vojna oziroma kontekst po drugi svetovni vojni treba brati kot kontekst, v katerem sta bila poražena prvo liberalizem skozi nezmožnost reševanja velike depresije v 30. in drugo fašizem v sami svetovni vojni. Tako da je bilo to obdobje, kjer je levica zares imela, kot je rekel Tony Judd, veter v jadrih in zgodovino na svoji strani. Tretja stvar, ki jo v bistvu film ne pokaže, ampak jaz mislim, da je ključna za razumevanje te celotne situacije, je pa obstoj Sovjetske zveze oziroma dejanski obstoj močnega antikapitalističnega bloka v tistem času in splošen strah pred revolucijo na Zahodu, ki je kapitalistične elite prisilil kompromis, ki jih je prisilil to, da so začeli razmišljati, na kakšen način se pogoditi z delavstvom, da preprečijo revolucijo, na kakšen način zadovoliti delavskim zahtevam. In ta kompromis so našli v keynesijanskem projektu, ki ga ta film v bistvu vsaj v svoji prvi polovici, ko kaže obdobje od leta 45 do nekje druge polovice 70-ih oziroma konca 70-ih, ko se v Angliji zgodi kontrarevolucija z Margaret Thatcher, pokaže v bistvu na katere ključne aspekte tega keynesijanskega projekta. Prva je regulacija ekonomije strani države, druga je, da je država prevzela vsaj naravne monopole in pa vzpostavila močno socialno državo. Tretja je, da je omogočila ljudem v bistvu vsaj določeno mero ekonomske enakosti, torej smo videli javno stanovanjsko politiko, javen zdravstveni sistem, socialne pravice, ki sem jih omenil in tako naprej. Skratka, vse to je treba brati v zgodovinskem kontekstu, ki so ga po mojem oblikovali predvsem trije faktori. En je poraz liberalizma in fašizma, s čimer je v bistvu pač socializem dobil neko, socializem kot politika in kot ideologija dobil pač neko prominenco
po drugi svetovni vojni. Drug faktor je obstoj dejansko obstoječih socializmov, ki so grozili v bistvu tudi takratnemu kapitalizmu. In pa tretja je obstoj močnih delavskih organizacij in močnih delavskih strank na Zahodu, ki so si prizadevale za drugačen svet. Vsem, če se recimo vrnemo še malo k tej politični dimenziji, videli smo, da laboristična stranka, temu, kar bi recimo v tem našem celinskem kontekstu rekli socialdemokracija, je dejansko zagovarjala, kakor si sam rekel, zelo radikalne politike, socialistične politike in to eksplicitno. Seveda vmes se je zgodila Margaret Thatcher, kar si samo pravi beseda kontrarevolucija, ampak hkrati je Margaret Thatcher pač, ne vem, v 90-ih je mandat iztekel, ampak nekega političnega obrata pa se na tej ravni ni zgodil. Kako recimo vidiš to odsotnost dejansko kakšnekoli socialistične politike v mainstream recimo parlamentarnih strankah oziroma kako sploh vidiš to, da dejansko interesa delovnih ljudi oziroma delovnega ljudstva dejansko odkrito ne zagovarja nobena obstoječa politična alternativa? Ja, mogoče za začetek, kot je rekla Margaret Thatcher, ko se je vprašala, kaj je njen največji dosežek, je odvrnila Tony Blair. Se pravi, njen največji dosežek je to, da je celo njena opozicija začela oziroma praktično popolnoma prevzela njeno politično platformo in jo udejanjala. Zdaj, razlogi za to niso samo, ne vem, nek oportunizem laborističnih politikov v 90-ih letih, ampak je treba nekoliko bolj sistemsko pogledati na te zadeve. Zdaj, če sem prej govoril o pogojih vzpostavitve socialne države po letu 45, je tukaj spet treba spregovoriti oziroma lahko pogledamo kar skozi iste pogoje, kot sem jih prej omenil, zakaj je prišlo do obrata ob koncu 70-ih. Zdaj, prva stvar, ki je temu botrovala, je definitivno kriza keynesijanskega projekta, ki je nekje v začetku 70-ih zašel v krizo, je trčil ob svoje meje, pojavila se je tako imenovana stagflacija, ki pomeni inflacija, naraščajoča inflacija ob stagnirajoči gospodarski rasti in znotraj tega konteksta v kapitalizmu se je zopet raznel razredni boj. Na eni strani so sindikati in delavstvo zahtevali višje plače zaradi vse višjih cen, na drugi strani je začel kapital pritiskati na delo za nižanje plač, za deregulacijo trgov delovne sile, za širjenje kapitalistične produkcije v sektorje, ki jih je prej obvladovala država. Naprimer, kot smo videli, so bili to železnice, zdravstveni sistem, stanovanj, v bistvu nepremičninski sektor in tako naprej. In zdaj ključna dimenzija je bila, da kapitalizem je pač sistem, ki temelji na optimizaciji profita in na zasledovanju logike profita. In če se je hotel rešiti iz te krize, je v bistvu mogla zmagati kapitalistična stran. Torej tista, ki je zasledovala to logiko, da je treba povečati profite, če želimo iziti iz krize. Če bi zmagala delavska stran, bi se mogle socialistične politike še radikalizirati, ampak v tem času kot prvo se je delavsko gibanje, ki je bilo, kot sem prej omenil, po letu 45 nek nosilc sprememb se je že precej demobiliziralo in je bilo veliko manj pripravljeno na spopad kot po letu 45. Po drugi strani Sovjetska zveza, ki je bila leta 45 dejanska grožna, da razširi svojo revolucijo na Zahod, je do 70-ih let že precej zgubila nek svoj čar oziroma neko svojo privlačnost kot alternative kapitalizmu in mislim, da so to neka ključna razloga, zakaj je tudi delavsko gibanje v tistih časih se malo pomaknilo nazaj in zakaj je v bistvu pol skozi 80-ta desničarska politika recimo v Angliji na čelu z Margaret Thatcher zmagala. Mogoče to. Po eni strani smo skozi ta Lovčev dokumentarc Duh leta 45 videli neko pripoved dejansko, ki je na nek način
podobna naši zgodbi, hkrati se pa recimo od celinske Evrope, torej od držav od Nemčije, Francije in drugih držav, recimo, ki so zdaj povezane v Evropsko unijo, se dejansko na nek način ta zgodba precej razlikuje. Ni bilo neka udora skozi odprta vrata, ampak hkrati je pa položaj oziroma politike zelo podobne. Kako dejansko se je neoliberalizem, kako je udaril na celino? Ja, v bistvu v Angliji oziroma v anglosaškem svetu, če je zraven, vključimo še ZDA, je bil v bistvu vzorec ta. Margaret Thatcher in Ronald Reagan sta z neko zavestno politiko spopada z delavstvom, sindikati pač usilila nek drugačen tip kapitalizma. Usilila sta v bistvu, tako kot sem prej rekel, pač neko kontrarevolucijo. Usilila sta v bistvu povratek liberalizma v povojni svet, ki je bil utemeljen na nekem keynesijanskem kompromisu. To je terjalo seveda, kot smo videli v filmu, zelo brutalen spopad z delavstvom, ki pa na celinski Evropi ni bil tako enostaven, ker tukaj so bile socialne države še močnejše, kot v anglosaškem svetu. Tukaj je bila institucionalna v bistvu zaslomba sindikalnega gibanja še močnejša, kot je bila tam tukaj predvsem Nemčija, Francija, Skandinavija, tudi Italija. Tako naprej so imele močne korporativne sisteme, v katerih so bili sindikati močno vpeti v bistvu v oblikovanje politik in zato tukaj spopad z njimi ni bil tako enostaven kot mogoče v Angliji ali pa v ZDA in je v bistvu liberalna politika mogla biti nekoliko bolj prefinjena. So pa politiki oziroma vlade skozi 80-ta, ko je tudi Evropa zaradi krize keynesijanskega projekta stagnirala, so v bistvu gledali z nekim entuzijazmom proti Angliji in proti Ameriki, ki sta pa v bistvu z neoliberalno revolucijo obudile nek dinamizem. Sta dejansko po eni strani z uničenjem neproduktivnih delov kapitala, zlasti po Folkerjevem šoku leta 1979, in pa z napadom na delavstvo, ki je močno znižal plače in povišal profite, ki je pol po nekem naključju sledil še ta nagel razvoj IT tehnologije, ki je odprl nove možnosti za investicije in za razvoj kapitalizma, sta v bistvu s temi politikami nekako odprle možnosti za nadalen nek dinamizem kapitalističnega gospodarstva. In zato so tudi v Evropi, predvsem pač liberalci in desnica, so gledali, na kakšen način bi lahko tudi oni to vnesli v Evropo. In v bistvu odgovor je bil jasen. Poskušali so skozi zaprta vrata v bistvu doseči tisto, kakor so pač v anglosaškem svetu politiki z neposrednim spopadom z delavstvom. Recimo, čisto konkretne politike so bile leta 1979, je bil ustanovljen Evropski monetarni sklad, ki je v bistvu skozi 80-ta že zelo omejil socialistične politike. Njegova prva žrtev je bil recimo François Mitterrand v Franciji, ki je leta 83 naredil tist njegov slavni obrat iz socialističnih politik v liberalistične. Dalje skozi 80-ta je tedanja Evropska skupnost forsirala liberalizacije ključnih industrijskih panog, ki jih je prej obladovala država. Krona vsega skupaj je bila pa Maastrichtska pogodba, ki je stopila v veljavo leta 92, ki v bistvu države, članice Evropske skupnosti omejuje tako monetarno kot fiskalno in jih eksplicitno odvrača od nekih socialističnih ali pa tudi keynesijanskih politik in sili v smer udejanjanja liberalističnih politik. Z malo domišljive bi lahko še eno analogijo mogoče potegnili, recimo med Anglijo in na nek način med Slovenijo.
Namreč, še posebej, če upoštevamo to, kar si ravno kar povedal o Evropski uniji, Slovenija je ne, od, pred desetletjem vstopila v ta sklop evropskih integracij. In nek način, na nek način bi lahko recimo potegnil analogijo med tema dvema obdobjema. Neka socialna država, zelo močna, kenezijanska država, kot se temu rekel, ki jo smo videli v 50-ih in 60-ih in potem se v 70-ih iztekla v Angliji. Nekaj podobnega bi lahko recimo rekel, da je bilo pri nas v 90-ih. Neka taka politika tako imenovanega nacionalnega interesa, politika, kjer je bilo državno lastništvo močno, socialna država pa je relativno v redu funkcionirala. Potem je pa ta preobrat nastal, ki je bil pa recimo temu neka zmes politične intervencije, hkrati pa v tem, kar si govoril v momentu evropskih integracij. Se ti zdi ta analogija dobra? Ja, v bistvu na nek način bi lahko rekel, da se je v Sloveniji 20. stoletje ponovilo v teh 20. letih. V letih 91, 92, 93 smo imeli močne delavske upore proti takratni liberalizaciji in poskusom v bistvu pač radikalne tranzicije z tako imenovano šok doktrino iz socializma v kapitalizem, ki so v bistvu eskalirali v generalni stavki leta 92, v kateri so delovalo več kot 400 tisoč delavk in delavcev. Takrat je bila to skoraj polovica vse delovne sile v Sloveniji in ki so prisilili v bistvu kasnejše vlade, torej predvsem vlado Drnovška po Demosu, da je prešla iz nekih liberalističnih politik na nek, recimo temu, socialdemokratski konsenz med takratno nastajajočo nacionalno buržoazijo in delavstvom na drugi strani. Tako da skozi 90-ta je bila uvedena predvsem po nemškem zgledu neka socialna država s tripartitnimi pogajanji, z institucionalnim sindikalnim gibanjem, z institucionaliziranimi delavskimi sveti, z fleksibilno monetarno politiko, zato da bi zmanjšali pritisk na plače in tako naprej. Do leta 2004 se je pa v bistvu zgodovina počas začela nagibati v drugo stran. Proti koncu 90-ih je kapital postajal vse bolj avtonomen center moči, na drugi strani so sindikati pač zgubljali svoj mobilizacijski potencial, ki so ga pokazali v začetku 90-ih. In ključen preobrat je prišel leta 2004, ko je po eni strani Slovenija vstopila v evropske skupnosti, ki, kot sem prej omenil, vsiljujejo liberalizem skozi zadnja vrata svojim državam članicam. Po drugi strani je pa takrat prišla na oblast po 12 letih, če odštejemo tista pol leta, ki je imel Bajuk, je prišla po 12 letih praktično neprekinjenih levosredinskih vlad na oblast desna vlada, ki je bilo seveda v interesu dekonstrukcija, se pravi, institucionalnega okvira vzpostavljenega v 90-ih letih. In to se je tudi zelo naglo zgodilo, med letoma 2004 in 2008 smo priča liberalizacijam, drugemu valu privatizacije, fiksaciji monetarnega režima in pa naglemu zadolževanju privatnega sektorja v tujini, ki je danes v bistvu tudi eden izmed glavnih težav, s katerimi se Slovenija sooča v tej krizi. Torej, če sumiram, Slovenija je v bistvu na nek način, kot sem na začetku rekel, ponovila v bistvu izkušnje, ki jih je Zahodna Evropa doživela v 20. stoletju, v teh 20. letih. Mogoče sam še eno hitro podvprašanje. Recimo, ravno zdaj, danes so mediji poročali recimo o novi privatizacijski strategiji ministra Čuferja, ki je recimo zahteva širšo privatizacijo kot v prejšnji vladi Janeza Janše, ki si je omenjal. Po drugi strani pa vidimo tudi, da je javno zdravstvo danes ena stvar, na katero se vršijo največji politični pritiski. Na nek način vidimo, da so to enake problemi, s katerimi se soočamo, kot se je soočala v začetku 80-ih, recimo, za zahodni svet. Je ta
to zdravilo, ki ga predpisujejo, to puščanje krvi, se ti zdi, da je možno, da se tega obranimo? Ja, mislim, da je seveda je možno, ampak vprašanje je pogojev, ki sem jih na začetku vzpostavil. Torej, vprašanje je, kako vzpostaviti močno delavsko gibanje, ki se bo temu uprlo. Vprašanje je, kako vzpostaviti novo levico, ki bo si upala in ki bo pač zmožna nasprotovati tem politikam. Vprašanje je, kako v bistvu znotraj zelo omejenega institucionalnega okvira, ki ga omogoča Evropska unija, si izboriti nek manevrski prostor za vzpostavljanje neke alternative. Vprašanje je v bistvu na koncu dneva, kako reformirati Evropo. Na tej točki bi povabil še občinstvo s kakšnimi komentarji, vprašanji, da se javite k besedi. Če ima kdo kakršnikoli pomislek, mogoče z dvigom roke, da signalizirate. Ja, kar izvoli. Ja, jutri so proteste in te predloge zakona o visokem šolstvu od 3 na Prešernovem trgu. Pač borimo se glih proti temu, kaj v čem smo se zdaj pogovarjali, se pravi privatizaciji in komercializaciji visokega šolstva in pač tudi za ostale javne dobrine. Je pa to tudi način, da se povežemo in organiziramo. Tako da vabam vse, da pridete. Ok, hvala za to bilo. Luka bi nekaj povedal. Ja, mogoče v tem kontekstu lahko to dodam, ja, da v bistvu to že nastaja. Imamo jutri protest proti novemu predlogu zakona o visokem šolstvu, na katerega vas tudi jaz pozivam oziroma vabim. Druga stvar, ki je relevantna, pa je, da se v tem trenutku zbira peticija za ohranitev javnega zdravstva, v kateri tudi sodelujemo in ki v bistvu tudi na nek način brani pridobitve preteklih delavskih bojev. Tako da zametki nekega gibanja obstajajo, treba je pa graditi na tem. Ok, hvala. Mogoče še kakšno vprašanje, komentar, pomislek, pobuda? Drugače pa mogoče še ena stvar, ki mi je padla na pamet, ravno ob tem, ko si govoril, da nastaja neka alternativa, neka socialistično gibanje, dejansko tudi ti si koordinator inicijative za demokratični socializem. Recimo tudi Ken Loach, ki je sicer legendarni režiser, vedno deklarirani socialist, to tudi iz njegovih filmov zelo dobro razberemo, je, mislim, da pred kakšnim letom pozval v Veliki Britaniji oziroma v Angliji, pozval, da je pač dovolj tega, da je dovolj te kontrarevolucije, kakor si se sam izrazil, in pozval vse, recimo temu napredno misleče elemente v družbi in tako naprej, da naj prekinejo s tem in ustanovijo nek nov politični subjekt in nastala je tako imena Left Unity. Hkrati imamo pa tukaj recimo paralelno tudi nastanek IDS-a in tako naprej. Tako da se ti zdi, da je čas oziroma da so razmere prave, da se vzpostavijo neke alternative temu stanju, ki ga trenutno na lastni koži tudi zelo, zelo občutimo, da se te alternative vzpostavijo po celotnem Evropi, oziroma po celotnem svetu. Ja, v bistvu to, da se v istem trenutku pojavlja ta Left Unity v Angliji in pa IDS v Sloveniji, ne bi rekel, da je naključje, ker če vzamemo tako, kot sem prej opisal, da v bistvu so bile politike sprva uvedene v anglosaškem svetu, kasneje prenesene tudi v Evropsko unijo in če vzamemo v zakup tudi to, da jih je praktično povsod prevzela dotedanja leva sredina, kot se danes imenuje, oziroma to je bila prej levica, torej v Angliji laboristična stranka in sindikati na kontinentalni Evropi, predvsem socialdemokratske stranke in sindikati, ki so, kot je eden izmed tovarišev omenil, se zdi, da so danes uzurpirane strani nekega srednjega razreda in da to sploh niso več organizacije delavskega razreda, se seveda pojavlja nujnost, da
da se vzpostavijo nove organizacije delavskega razreda izven njih, ker očitno pač ta, recimo temu, stara levica je postala v bistvu del liberalnega establishmenta in kot vidimo tudi pri nas, ko je na oblasti, od nje ni pričakovati kakšnih hudih sprememb oziroma od nje lahko pričakujemo predvsem nadaljevanje nekih liberalnih, konzervativnih politik. Tako da Left Unity v Angliji in IDS v Sloveniji sta oba dva sicer še zelo po vojih, ampak sta pa klica po vzpostavitvi nove dejanske levice, ki bo dejansko šla proti kapitalizmu, ki bo dejansko razmišljala o tem, kako uvesti bolj racionalen, bolj pravičen sistem, kot je kapitalizem, ki si dejansko pač upa zopet misliti socializem. Ok, hvala. Mogoče še zadnji poziv za kakšne misli iz občinstva. Ok, kar izvoli. Ja, v bistvu, tako kot so delali v Angliji, treba je delati na razrednih politikah. Torej, treba je kot politična stranka ali pa politično gibanje, je treba imeti neko zavedanje o tem, kakšna je družba, kakšno je ideološko stanje v njej, kakšna je njena razredna kompozicija in v bistvu pač nagovarjati ljudi na način, da se bodo počutili interpelirane v to politiko. Številne pač mlade stranke tega še, oziroma pač gibanja, ki zdaj nastaja tudi v Sloveniji, tega še mogoče, kot kaže ta primer, ne obladajo najboljš, ampak mislim, da je treba iti v to smer. No? Se pravi pač vzpostaviti predvsem razredno analizo in pa analizo pač ideološkega stanja v družbi in poskusiti najdeti rešitve, ki bodo interpelativne za ljudi, ampak obenem pa imeti nek jasen, konceptualen aparat v ozadju, s katerim pač operiraš in v bistvu pač usmerjaš družbene spremembe. Ok, hvala, mogoče. Še kdo? Še kakšen? Če smem samo hitro dodati. Izvoli. Sem tako bi replicirala na kolegico, ko se oglasila. Verjetno, mislim, rešitev ni v tem, da ti odpraviš marksizem in podobne ideologije, ampak da jih narediš tudi relevantne, aktualne na način, da vzpostaviš institucije, ki bojo zagovarjale in prikazale tudi, zakaj je takšen konceptualni aparat oziroma perspektiva, skozi katero zremo na dogajanje okoli nas še zmeri relevantno. Ne? Ne pa, mislim, da to bolj ključno, kakor je iskanje nekih novih ideologij, za katere se izkaže, da niti niso toliko spet nove, oziroma tiste, ki nam prikazujejo kot nove, so tudi stare, enako, če ne še več kot marksizem, tako da ni rešitev v sami novosti kot taki. No, to so hotel dodati.
Ok, hvala, mogoče. Aha, kar izvoli. Ja, pač rada bi izpostavila predvsem to, kako bi se odrezal vseh teh negativnih čustev, ki jih nosimo iz preteklosti. Pač, ne vem, kako bi rekla, ampak preveč je obarvano spet levo in desno in tako, ne? In, kako bi se otresel tega, da bi se vse skupaj spet sprevrgal v neko pač to levo in desno natemje teh političnih spletk in tako dalje. Ja, jaz mislim, da je naša naloga v tem, da v bistvu družbenega boja ne artikuliramo, tako kaj zdaj, mislim, je postavljen precej kulturno. No, ta levo-desno diskurz je vzpostavljen, ne vem, mislim, je zbanaliziran na to raven, da pač izbiramo na levi, imamo ljudi, ki zagovarjajo gejovske poroke, na desni imamo ljudi, ki zagovarjajo, ne vem, ženske za šporgeto. Mislim, to je naša politična izbira, ki je predvsem kulturna oziroma če mogoče še malo bolj eklatanten primer je, pač na levi imamo tiste, ki se sklicujejo na tradicijo partizanstva, na desne imamo tiste, ki se sklicujejo na tradicijo domobranstva. Kar se tiče njihovih ekonomskih, socialnih in tako naprej politik, so pa praktično vse enake in nobena od teh, se pravi, obstoječih levih in desnih pač ne problematizira kapitalizma, nobena od teh ne spregovori o dejanskih družbenih protislovih in mislim, da je potrebno družbeni boj drugače artikulirati, torej ne afirmirati tega kulturnega razpada, ki nam je bil usiljen zadnjih 20 let na to vrstno levo in desno, ampak levo in desno artikulirati tako, kot je bilo to zgodovinsko artikulirano. Torej, na levici se je izbiral delavski razred, tisti, ki so zahtevali družbene spremembe, tisti, ki so se želeli izhoda iz kapitalizma, med tem, ko so se na desni zbirali predvsem zagovorniki starih sil, zagovorniki, nasprotniki družbenih sprememb, zagovorniki obstoječega družbenega reda. Torej, če mogoče z nekoliko bolj modernim in razumljivim jezikom spremenim, mislim, da je odgovor na to ponudilo gibanje Occupy, ki je boj zastavilo kot boj 99% proti 1%, torej 99% tistih, ki moramo prodajati svojo delovno silo, da preživimo, proti 1% tistih, ki živijo od tujega dela. Mogoče bi lahko odgovor na to vprašanje našel tudi v tem filmu. Današnji, ki smo se ga ogledali, namreč govorili smo recimo o Attliju, o laboristih, socialistih, potem pa Margaret Thatcher, ki reče, moj največji dosežek je Tony Blair. In mogoče bi ravno tukaj lahko našel odgovor na to vprašanje, namreč to demoniziranje vsakršnih dosežkov levice in tako naprej, ta ideološki boj, o katerem smo nekaj govorili, je dejansko pripelo do te situacije, da so nekatere besede danes pač nesprejemljive in se zdijo na nek način nostalgične in tako naprej. Mislim pa, da tudi, ker je današnji dokumentarc in Ken Loach skušal na konec zelo navdihujoče pojasniti, da se nikakor ne smemo sramovati tega, da neka gibanja oziroma neki različni akteri v družbi se vključijo za socialiste in zelo jasno povejo, kakšne so njihove stališča. Zdaj, ura je že malo pozna, jaz vseeno pozivam, mogoče še za kakšno, če ima kdo še kaj na jeziku, kakšno stavek ali pa kaj. Drugače bi se pa zahvalil Luki Mescu, koordinatorju inicijative za demokratični socializem. Hkrati bi se zahvalil vsem vam, da ste prišli pogledati film in da ste se udeležili tega pogovora. Aktivnosti Inštituta za delovske študije se počasi zmanjšujejo tempo. Naslednji oziroma ta četrtek bo predavanje Gala Kirna ob 6:00 v Stari mestni elektrarni. Bi vas pa hkrati vse povabil na
na spremljanje naših aktivnosti na spletni strani delavske-studije.si, obenem pa na prvomajsko šolo, torej konferenco, ki se bo ukvarjala z nekaterimi od teh stvari, o katerih smo danes spregovorili, torej o razredih na periferiji. Ta bo pa tudi, tako kot predavanja, potekala v stari mestni elektrarni, začela se bo zadnji dan v aprilu, trajala pa do 3. maja. Tako da hvala še enkrat, da ste se udeležili. Upam, da je film pustil nek vtis s svojo sporočilnostjo. Tako da, hvala lepa.